Dobrodošli v Pilonovem kotičku. Danes je druga epizoda podcasta Dijakov in dijakin srednje šole Leno Pilona Ajdoština. V prvem delu boste bolje spoznali Feliksa in Roka in načela njunega podcasta. V drugem delu boste slišali Niko, Tajro in Zalo, ki se pogovarjajo o trenutni situaciji na Poljskem, kjer je ustavno sodišče dodatno zaostrilo zakonodajo o splavu. Na koncu pomembna novica o programu Mladost na Bori in o akciji Lov na slogan. Pa začnimo! Dobrodošli v podcastu Roka in Feliksa, kjer skupaj z dialektiko in Sokratovo metodo Vem, da nič ne vem, dosegava nova spoznanja in jih deliva z našimi poslušalci. Živjo Rok, ne? Živjo Feliks, ja. Predvsej časa se že nismo slišali. No. Tako je, mislim, zdaj bi bilo, se mi zdi, da je prav, ne? Bi se vsak izmed nas pravzaprav nekako predstavil, ne? Gre tu za neko uvodno, za neko voden podcast, tako da, rekel, da loti kar ti nekako, no? To je poreklo. Ok, torej, kako ne niti začnem pravzaprav, predvsej kratko bi rekel, no? Torej, jaz sem Rok Čebron, gimnazijec z Branika, vasica, ki ni deležna lih nek, kako bi rekel, ni lih nekaj socialno zanimivo, no, tako se bom izrazil. Skratka, veliko krat sem sam, zaradi tega dosti razmišljam in ker dosti razmišljam skupaj seveda s Feliksom, no, s pomočjo debat prehajava do različnih novih sanimivih spoznanj in iz omenjenega razloga smo se potem tudi odločila, da začnemo pravzaprav ta najin podcast. In ostalo pravzaprav, kako bi rekel, ostalo bo dopolnil Feliks. Tako je, no, jaz pa recimo, da živim v takem kraju, ki je bolj primeren za socializacijo, oziroma pride socializacija bolj do izraza, torej v Ajdoščini, ampak kljub temu, ne, da nisem tako stolk sam, kot Rok, ne, še vedno najdem ta čas za razmišljanje. Ne. No, jaz, kot je rekel Rok, ne, mislim, da sta tako mi dva Karen, kot bi se rekel, tako povorno, daj ne mik duo, ne, se pravi, da se dopolnjujeva z razmišljenje. Neka, Jink in Jank. Neka, tako, absolutno, neka odlična stvar. No. Pač, kot sem rekel, iz Ajdoščine, celo življenje pravzaprav prebivam tukaj in mi je resnično lepo. No. Eno tako majhno mestece, kjer načeloma ne, vsak pozna drugega, ne? Tako da je neka skupnost in to mi je tisto všeč in skrati, ne, pa je, kogar sem že poudaril, tudi kar živo socialno življenje. No. Tako, ne, zdaj mi dva, zakaj sva se podcasta lotila, mislim, da je tu, da bi bili naši poslušalci najbolj upravičeni slišati ta razlog, ne. Ker vsak začetek mora imeti tudi neko pojasnilo, nek izvor, torej po tvoje, kje je tu, kje je ta izvor? Mislim, se na nek način sem že prej pravzaprav povedal, kje tiči ta izvor neposredno. Pravzaprav v teh naših debatah, ne, zaradi tega, ker res dosti krat sva naletela na neko, da smo pač se znašla sred debate, pač kot posledica, ne vem, neko pereča tema ali pa česar koli, ne, in pač stvari so dejansko bile kvalitetne in zaradi tega, ker so bile kvalitetne in zanimivo smo pač, ne vem, sem jaz rekel, si ti rekel, zakaj pa ne mogoče posneti, ne, zaradi tega, ker mogoče bi pa tudi tehnilo celo komu korist, oziroma komu biti zanimivo. Mislim, zdaj moram reči, da te malo prekinam. Rok je v bistvu prišel na to idejo, da bi pravi snemali podcaste, tudi da v bistvu vsi kredici grejo. Ne, morda, pardon, Rok, bi bilo pa še vredno pravzaprav moment, kako so se mi dva spoznala in so to izkušnjo, ne, pravzaprav. Zanimivo izkušnjo. Bom kar jaz začel, kar, potem izvoli. Bom ti nekako mislim, prepustil, da boš nadaljeval. No, skratka, dva z Rokom sva se, jaz ga prej nisem poznal do prvega letnika gimnazije, torej on je v bistvu paralelka in spoznal sem ga v bistvu prvi dan šole, ampak le na vides, ne. V bistvu sva na začetku bila kot neka rivala, ne, neka tekmeca. Mislim, v bistvu sva se iskreno sovražili, ne da bi se niti poznala, ne, tako intimno recimo temu. Zdaj, edine ure, ki smo imeli skupaj, mislim, da je bila to italijanščina, ne? Tako, in tam je prišlo to konkretno do izraza. Mislim, zanimivo, ne, kako sva sedela pravzaprav eden nasproti drugega, kako smo imeli postavljene mize v obliki U, ne?
Ko se reko, rivalsko pravzaprav rival, je tako, tako in, ja. In je in ful zanimivo. Bilo je rivalstvo in to rivalstvo je bilo tudi nekako, mislim, se je izražilo neposredno z našo postavitvijo. No. Tako ja. Na eni strani, ne, sem imel s moje sošolce, ne, ki so bili na moji strani in na drugi strani vi, ki so pa podpirali tebe proti meni. In tako zanimiva stvar. Ne znam, kje veš, mogoče pa toliko potrovalo k temu, da pač smo na konci ratali, kar smo ratali. Ne. Ta duo, absolutno. Ki si rekel, ali whatever. No. Ampak ja, tako, nadaljuj. Ne, zdaj sem hotel pa tebi v bistvu prepustiti, no, da boš ti razložil, kje sva se prav zbliža, mislim, če mogoče veš, kaj jaz mislim, nekako iskreno, vem, kje. Mislim, jaz iskreno tako, da bi zdaj prav rekel nek mejnik, ne, mogoče Nizozemska, ki smo bili na izmenjavi, aha, in potem, ja. Kjer smo šli v München, če se ne motim, tam smo bili že tako kar pravzaprav povezani, ampak nikoli v tem smislu, da pravzaprav bi začeli debatirati. Zaradi tega, ker jaz iskreno se sploh ne spomnim, kdaj smo se prav začeli spuščati v ta torej debat. Jaz se spomnim. Se tam hoče ti spomniš. Ja, jaz se spomnim. Tu je bil en pogovor na Messengeri, se spomnim tisto, ko sem še intenzivno uporabljal Messenger. Se spomnim, ne vem, na kakšen način so prišla enostavno v kontakt, je pa bilo to, mislim, da v času po tisti izmenjavi Nizozemske, se pravi, na sredini drugega letnika. Uh-huh. In, ne vem, in si bil nekako jaz sem in ti sva bila oba navdušena, nad pravzaprav... Pravzaprav, ja, tu presenečenje je bilo, ne, ja, ker je šlo z ena skrajnosti v drugo in je bilo res... Tako, točno tu tako, je, si ne bi nikoli pred sabo. Zanimivo, ja. Ja, v bistvu, ful iskreno, pravzaprav, ne, zaradi tega, ker take stvari, ki jih najbolj pričakuje, so ponavadi reči najbolj iskrene in najbolj še prav zaradi tega, tudi zdaj, uh-huh. Še vedno situacija tako pravzaprav, ko bi rekel, zanimiva na svoj način, ne, in ja. Iskrena, pravzaprav, kaj izhaja iz same iskrenosti. Ne, tako je, konstantno se oziram nazaj, ne, in si pravzaprav ja. Sem začuden, kako je to možno, ne, skrati pa tudi itak neizmirno srečen, no. No, lepo. Skratka, zdaj ne pa, da torej zdaj sva nekako zaključila oziroma povedala, ne, ko sva se mi dva spoznala. Tako, zelo in... zanimivo, mi je všeč. Nisem razmišljal o tem načinu vode, ampak zdaj, tako, ko prejem nazaj, wow, mi je všeč, tako. Ja. En prehled nazaj. Moramo povedati pa našim poslušalcem, da to je popolnoma spontano, kot seveda absolutno, vsi naši pogovori spontano. Z rokem. In sva se v bistvu odločila, ne, da je narediva to kot nek spontan talk show oziroma podcast, ne, ker to nas pravzaprav najbolj odraža, ne, bi se strinjal s tem. Tako, bi se tako. Absolutno strinjal. No, torej, v bistvu, podcast je sad naših pogovorov, neko, kar je rekel Rok. Enostavno sva videla ta potencial in Rok je rekel tu in sva zdaj zagrabila, no, prvi podcast je tukaj, ampak skratka, kaj bi še ti dodal, Rok? Nekaj. Mogoče bi dodal samo to, če je slučajno zvenelo arogantno oziroma vzvišeno, absolutno ne. Je zgolj priložnost za druga prisluhati mogoče kakšne ideje. Aha, ti misliš, razumem, kaj si to hočeš. Zgolj opozarjam, zaradi tega, ker se veš, dosti krat ja, se ja, ja. Ne, razumem, kaj si še precej usmerjeni v to, ne, da pač tako sem zastopil, kaj si hotel reči v bistvu, ja, da nekateri bi lahko videli neko arogantno tako, potezo. Tako, ampak definitivno ni. Je zgolj ne, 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 res je. Ja, tako. Možnost, da bi drugim ponudili. Tako, ne? Ponuditi drugim, tako, absolutno. Ker pač absolutno. Zakaj ne, mislim, če lahko pač nekomu koristiš s tem, zakaj pač točno. Tu ne bi in, nebilo. In konec koncu, ne, še en odraz, da pač naše namere niso tako egocentristične. Tako. Pravzaprav, mi dva z rokem, ne, mava plan načeloma tudi povedati kakšne druge, ne, drugačno misleče, ne, glede na tudi z rokem, gledava na določene stvari skozi precej podobne filtre, če se lahko tako izrazim, ne? Uh-huh. Torej, da bi povabila še druge ljudi, ne, pravzaprav, in da bi iz njih izčrpali tisto njihovo mnenje, ne. Torej, tu je še en tak ja, da bi pač dokaz. Neko dodatno dinamika, ja, vsega, kar da pač da govorimo o neki stvari so z istega zornega kota, zmer je pač spet uh-huh, mogoče uh-huh. Utehne postati dolgočasno, mislim, kot vsaka stvar, ne, ki se pač ponavlja dalj časa. Tiro, konc koncu, veš, kaj bi bilo še, mislim, da konkretno, fajn moment, kaj pravzaprav delaš v prostem času, ker tu pa je ful pomembno, ne, to v bistvu pove dosti o človeku, ga odraža, ne, to mislim, da se spustila, vidiš, kako se potem vračamo nazaj. Aha, okay. Ampak tu je, ne, tu je del teh spontanih pogovorov, no, kako mislim, rekla, ja, le, torej, vsekakor, neka pristnost, ampak zdaj, tako da bi pa rekel, kaj jaz delam v prostem času, to je še
Pravzaprav je tu še precej težko vprašanje, oziroma ne, da je težko vprašanje. Jaz sem veliko krat počutim, kako bi rekel, v taki težki poziciji, kadar me kdo to vpraša, zaradi tega, ker je res, kot si rekel, to vprašanje zelo pravzaprav znači človeka in prav iz omenjenega razloha me je doskrat težko odgovoriti na to. Zaradi tega, aha, preveč osebno morda. Ma, ne, da bi rekel, da je preveč osebno, ampak pravzaprav gre za zelo preprosto vprašanje, ki je pa zelo močno. Torej, jaz lahko rečem, kaj jaz vem. Gledam serije in bom zaradi tega mogoče izpadel kot nek plitu človek, če tudi pač mogoče to nisem, ne? Ampak me razumeš, to je pravzaprav ta oči javnosti, ki pravzaprav vse, kar povemo, pač znači na tak drugačen način, je pač gotovo en izmed razlogov, zakaj mi na to vprašanje neprijetno mogoče kdaj odgovarjati. Ampak če tako na nek način povzamem, kaj delam v prostem času, razmišljam, kdaj probam kaj napisati, kdaj kaj pametnega preberem, se trudim čim več, no. Ampak ja, no, sicer ne bom lahal tudi veliko serij in pač različnih videov na YouTube gledam. Ne bom lahal, jaz se tega pravzaprav ne tira sramujem. Pa konec koncu, se mi zdi, da si pa pozabil in tvojih največjih hobijov, mislim, smešno, fotografiranje, tako, mislim, tudi fotografiranje poglavitna zelo stvar, v bistvu. Tako. Ker če bi mene kdo vprašal, kaj je tisti najljubši hobi roka, bi rekel, to je fotografiranje. Tako, res je. Jaz te poznam kot osebo, ki ima na ekskurzijah fotoaparat vedno v rokah in pa tudi konstantno slikaš s telefonom, ne, in iščeš niste neke trenutke, ki se, ne vem, v tvojih fotografskih očeh nekako zaiskrijo in stavno vidiš priložnost. Tako, ja, mislim, je to, ja. Mogoče niti ni, da bi bil kot hobi, ampak bolj ta, pravzaprav, kako bi rekel, videti ta trenutek, zaradi tega umetniški čut, morda. Mislim, morda, no, zaradi tega, ker se mi zdi, da še ko je najlepša slika nastane v takrat, kadar pravzaprav čutiš, da pač bo ta slika nastala. Tako da, mogoče iz tega zornega kota fotografiranja ne bi niti pravzaprav dojemo kot hobi. Prav zaradi te spontanosti, pravzaprav. Nekaj, mogoče dobra slika nastane lih takrat, kadar si ne bi mislil, mogoče sploh, kadar nimaš časa, nastane, kadar si živčen. Torej, v okoliščinah, pač, v katerih so hobi navadno ne izvajajo. No? Ampak ja, vsekakor. Lih tu sem hotel jaz reči, ne, v bistvu, zdaj zanimivo, ne, kaj si rekel, da slikaš tudi v nekih trenutkah, ki ti niso lih lagodni. Jaz sem pa lih hotel reči, kaj pa so v bistvu hobi, pravi, v bistvu, kakšen je smisel hobiju, da v bistvu tešijo naše trenutke, oziroma, da so tudi trenutki, kadar smo srečni. Tu sem hotel vprašati, ampak ti si mi v bistvu nekako tu ovrgel, kar je zelo zanimiva stvar, ne. Torej, ja. Bom pa še jaz dodal, no, kaj pa jaz rad delam. No. Zdaj zanimivo, moj prosti čas je mogoče še težje opredeliti kot rokovega. Konec koncev, oziroma v zadnjem času, to je recimo od decembra leta 2019, pardon, intenzivno berem. Nikoli prej nisem rad bral, to moram poudariti, ampak nekako me je potegnilo. Odrastu in se zavedu te moči, ki jo nosi pisana beseda. Ne? Zdaj nisem jaz šel na neke neumnosti, ne? Neke neumne knjige. Ne? Veš kakšen citat mene pravzaprav vodi? Se je tako ful smešen, ne? Ampak tako gre. Ne? Če bi umrl pred knjigo, ne? Ki bi jo bral, ne? V bistvu upaj, ne? In beri take knjige, da kada boš umrl, bojo ljudje si mislili, wow, ta je car, ta je bral Dostojevska, ta je bral Dolstojevska. Nekako potem, ja, zelo smešno, ampak zelo realno. Ne? Potem se tudi jaz ravno in konec koncu tudi trenutno pobiram Dostojevska, konkretno Mladeniča, eno izmed njegovih delov, ampak posegam tudi po filozofski literaturi. No? Ne vem, konkretno po Machiavelliju, nekako me navdušil s tem, on je začetnik te politične filozofije veljano in me navdušil pravzaprav za to smer v filozofiji. No. Drugače igram še kitaro, ampak to je bolj tako, ne bom rekel, da me ravno veseli, ker me ne, ampak kdaj pa kdaj primem, no, in pa zaigram pesmico. Ja, mislim, glasba kot taka, mislim, taka fajn zadeva in da ne bom niti rekel, da se slapne, mislim, zelo dobro ti gre pravzaprav. Ma ja, dobro, zdaj to je relativno, ne. Mislim, ja, no, glej. Mislim, jaz, kaj vem, ne, kaj sem videl v življenju, pa tudi konc po YouTube dosti teh video posnetkov od raznih kitaristov, pa vidiš,
kakšen nivoju so te ljudje in kje si ti. Ne? Mislim, veš kako je to, nočem biti karkoli želil, ampak načeloma tisti, ki igra inštrument, nekaj resnično v tem se zaveda svoje majhnosti. Ja. Recimo, če je nek povprečneš. Ne? Mislim, se mogoče in morda tisti, ki... Svoje majhnosti je samo tisti, ki igra inštrument. Pravzaprav jaz mislim, da vsak tak, mislim, ki je dober, se pravzaprav zaveda, da kljub temu, da je dober, še vedno pač nekim kazvem. Da še vedno, kako bi rekel, pravzaprav res ta majhnost, ko si ti izpostavil, vsak dober človek bo zmeraj pravzaprav skromen v svoji veličini, če se lahko tako izrazim pravzaprav, ne? To je zelo zanimivo, ne? Tukaj zelo lahko v več različnih smernic, zda, kar si ti rekel, ne, konec koncu, res je, ne, veliki ljudje, pravzaprav tisti, tudi skozi zgodovino so bili tisti, ki so se načeloma, ne bom zdaj rekel, da se je Aleksandar Veliki zavedel svoje majhnosti, ki je bil pravzaprav največji človek na svetu, morda pa se zvedel njegove minljivosti. So, veš, to je pa zelo zanimivo, pravzaprav, lih kar mi je kanalo na pamet. Mislim, je res to, da se ti zavedaš svoje majhnosti, ali je pravzaprav to, da si ti velik človek, da je pravzaprav pričakovano od tebe, da boš tu rekel, torej, da se zavedaš svoje majhnosti, v smislu, da bi tu pravzaprav bila že neka klišejska izjava. Zaradi tega, ker če tako pogledaš, pravzaprav je prisotna še danes konc koncev. Recimo, kakšni res, kako bi rekel, inteligentni ljudje, oziroma ljudje, ki jih smatramo za inteligentne, recimo, kakšni filozofi danes konc koncev, ne? Pravzaprav je od takih ljudi že pričakovano, oziroma je, kako bi rekel, že imič tak, da ti rečeš ja. Se počutim majhen, ne? Tako da pravzaprav jaz se doskrat vprašam, če je temu pravzaprav res tako, torej, če se te ljudje dejansko počutijo majhni. Torej, ali je to zgolj igra, ali tako, je to dejansko? Tako, pravzaprav se res še veliko krat se vprašam pravzaprav temu, veliko krat. Ja, ker nekateri ljudje lahko rečemo, da pozirajo, ne, konec koncu, ker družba, ne, od takih ljudi zahteva nekakšno skromnost. Ne, nekateri jo dejansko evo, skreno izražnjajo, nekateri pa enostavno tako, ne. Točno na to, lepo, da se razumemo. Tako in tu, tako, ta, absolutno, mislim, vse, če se ne bi verjetno, ne bi bila zdaj tukaj. No, je pa pomembno poudariti tudi to, da ne, če prej sem rekel, da z rokem so običajno neki isti ravnini v smislu pogledov, ne, spravi, da si deliva iste poglede, ampak kdaj pridva tudi do kakšnih nesoglasij in tis bo, bi rekel, tis bo pride do največjega napredka. Ker, ne, tako, mislim, hvala Bogu, konec koncu, no, hvala Bogu. Ker z dialogom, ne, načeloma se vzpostavijo razni dvomi, ne, in kaj je dvom? Osnova dvom vse, je korak do spoznanja. Osnova vseha, no. No, mislim, to, ja, no. In tako. Mislim, tudi tega bi se dalo debatirati, no, mislim, osnova vsega. Čeprav... Tako ma mislim, da... Kakšna druga epizoda, zaradi tega, ker se mi zdi, da je pač res pohlavje zase. Preveč? Tako, ja. Tako. Ampak, pravzaprav smo, kako bi rekel, pozabili povedati, zakaj smo se danes zbrali in kakšen je bil pravzaprav, mislim, ja, kot sem rekel, razlog in o čem bi pravzaprav danes debatirali. No, Felix, kar... Debatirali danes, jaz sem mislil nekako tukaj zaključiti, ampak me tudi ti presenečiš, kakšno stvar. Ne, lej, tako je, jaz bi zdaj rekel, ne, da v bistvu ta epizoda je uvodna epizoda in lahko pravzaprav sam napovemo, o čem mogoče, evo, zelo zanimivo. Govoriti v naslednji epizodi. Mislim, o tem sva tudi že govorila, pa kar ti povej, kakšen je namen za naslednjo epizod, oziroma več epizod. Upravičujem se za seveda nek lažni alarm, ampak če vam je slučajno zanimivo, naslednja epizoda še vedno pride in sicer, ker se nahajamo v kriznih časih, nenavadnih časih, ponovna seveda karantena. Ponovna karantena in pač ta, kako bi rekel, pač pojav koronavirusa nasploh in glede na to, da je pač situacija slaba, smo pravzaprav razmišljali o temu, da bi naslednjo epizodo pravzaprav posvetili ali pa več epizod konc koncu, zaradi tega, ker gre res za pač zelo obširno. Izredno aktualno in obširno, predvsem zaradi tega, ker pravzaprav o virusu res ne vemo veliko in glede na to, da pač, če tudi pač ne vemo veliko, se je pravzaprav temu ustvarilo kar precej nekih pravzaprav teorij in vsega, ki pravzaprav ne temeljijo, oziroma nimajo nekakšno osnovo. In prav zaradi tega se torej res tudi meni zdi mogoče celo prav, da posvetimo temu več epizod, torej prav zaradi tega, ker gre za res obširno temo, katera pač del, oziroma ne temo situacije, katere del smo in o čem boš debatirati, ko pač neki situacije, v kateri se nahajamo, mislim, čim bolj smo orientirani, tem bolj pač bomo
situacijo tako, pa se bomo s tako situacijo soočili. No, no skratka, zdaj tukaj bi si jaz od naših poslušalcev poslovil in pa seveda jih povabil, ne, k poslušanju naslednjih epizod. Ne. Tako, najlepša hvala. Hvala tebi in nasvidenje. Nasvidenje. Hvala Rok, hvala Felix. Zdaj pa so Nika, Tajra in Zala na vrsti. Pogovarjajo se o situaciji na Poljskem, kjer se je zakonodaja o splavu oziroma umetni prekinitvi nosečnosti zelo zaostrila. Konec oktobra je Poljsko ustavno sodišče dodatno omejilo pravice do splava in s tem sprožilo množične proteste v državi. Najprej poslušamo Aleksandro, 25-letna mlada Poljakinja iz mesta Poznan, ki deli z nami svoje razmišljanje. The situation in Poland is a bit tense right now. The government decided to change the abortion laws in the middle of a global pandemic. And according to the new law, women will not be able to perform a legal abortion in case of fetus malformations, which accounted for 98% of abortions legally performed in Poland. And it's a very difficult thing to talk about, and it's also a very controversial topic, just because abortion is not an easy thing. Pro-choice as well as pro-life supporters have a lot of things to say, and they all make sense. However, at the end of the day, it's very important that women should know that they're supported and it's their own choice what to do with their life. And the government putting a ban or just basically saying it's not allowed, it's not gonna change anything because people can always go abroad where those abortion cases are legal and basically perform it not in Poland. There's gonna be also a lot of cases of illegal abortion in Poland, which put in risk a lot of young mothers as it's way more dangerous and there are no real procedures to actually control it. So it can be both bad for women as well as for the kids that are about to be born. So all in all, the topic of abortion is a really controversial theme, and it's just really, really hard to say who's right and who's wrong, because there's no such thing as being right or wrong on this topic. It's just what's going on in Poland right now. It's definitely really bad. It's a really bad timing because it's in the middle of a pandemic. But it's also intruding on people's rights, and that should never take place in a democratic country. Jaz sem Nika. Jaz sem Zala. In jaz sem Tajra. In danes bomo govorile o situaciji, ki se dogaja na Poljskem. Pa bi kar mogoče ena lahko na kratko povzela posnetek, ki smo ga poslušali pred našim. Ok, na Poljskem so pravzaprav sprejeli zakon, da bodo splavi prepovedani, razen v izrednih primerah, kot kar razumem, ne? Ja, v izrednih primerih kot naprimer posilstvo in če se je slučajno zgodilo med družinskimi člani. Ja, ali pa da je od mame življenje ogroženo. Ali pa to, ja. Ok, vsaj to, da niso prepovedali. Ja, v glavnem, ja, no, situacija je zelo napeta. Težko je reči. Ja. Kaj je prav in kaj ne? Ja, vsi protestirajo, oziroma ja. Večina, vsaj tako
po socialnih omrežjih, kaj objavljajo. In tudi jaz sem bila na Portugalskem in so bili z nami, so opravljali tudi prakso fantje iz Poljske. Tako da so nam ful povedali o tej situaciji in so tudi oni bili ful proti temu. Verjamem, Saj ker večina jih je, res. večina se ne strinja s tem. Ja, ker mislim, da se vlada kar tako odloči brez nekega dejanskega razloga, se mi zdi. Sej ne vem točno, kako sploh je prišlo do tega. Ma mislim, po moje bolj zato, zaradi tega, ker pač Poljska je zelo virna država, pa vera mislim, da ne podpira tega. Ja, samo žalostno je, da smo v bistvu, ne samo mi, tudi oni so demokratična država. Glavna stvar demokratične države je, da imamo vsi enake Točno pravice. tako. Oziroma, se mi zdi, v tem položaju so spet ženske nastradale, kar je v zgodovini velikokrat že bilo. V bistvu lahko dodam, sem se tudi pozanimala glede tega problema, kako bi sploh. Ker problem je, obstaja problem, da pač ženske je veliko več splavov kot ponavadi. Kako bi preprečili splav na drugačen način, da sploh ne bi prišlo do tega, je, da bi se moški kastrirali, ampak so enake posledice, kot če bi ženska jemala, na primer, kontracepcijske tablete in tako naprej, ampak moški so proti temu. Sam jaz Tako da je zelo tega smešno. jaz tako ne razumem. Mislim, kdo dejansko je sprejel to? Moški. Moški, ja. In žalostno je, da moški odločajo o ženskem telesu. Ker Nimajo dejansko pravico. odvzemajo človeške pravice. Že tako na splošno, Ja. trenutno smo sredi epidemije. In so nam nekako te pravice tudi vzete, nekako. In zdaj še Ja. poleg tega so vzeli še to. Točno to. In tudi se mi zdi, da glede teh, če mislijo, da bojo splavi pač prenehali zaradi tega, da so oni ta zakon sprejeli, vsi vemo, da ni Ne bodo res. se nehali, ženske bodo to samo pravljale na tako bolj nevarne načine. Oziroma na črno, ja. Ja. Ker drugega niti ne bo preostalo, oziroma bojo šle v kakšno drugo državo in bojo to naredile. Ja, če imajo opcijo. Ja. Če imajo opcijo, ja. Mislim, da je potrebno poudariti, da pač vsak ima svoja mnenja, eni se strinjamo s tem, eni se ne strinjamo, ampak v Ja. vsakem primeru ne bi smeli neki posamezniki, ki so na vrhu države, o tem odločati. Če so v manjšini, in v vsakem Ja. primeru moramo spoštovati od vseh mnenja, s tistimi, ki Ja, s točno tem tako tako. se Ja. strinjajo, in s tistimi, ki se ne. Ja. Tudi, kar nekako ne razumem, je, da razumem, da ima vsak svoje mnenje glede te situacije. Naprimer, nekateri so Ja, glede za, nekateri splavov na niso. splošno. Ja, ampak če jaz dam primer, če jaz nisem za splav, ga jaz ne bom Ja, naredila točno in bom tako. poskrbela, da ne pride do tega. Za kakšno pravico imam jaz odločati o drugi Ja, ženski, točno ki tako. je sploh ne poznam njene zgodbe in da jaz odločam zaradi mojih prepričanj, ki nimajo popolnoma nič z njenim Ja, oni življenjem. so hoteli svoja prepričanja vsiliti vse druge. Ja, Ja, točno tako, točno to. ja. Meni se zdi, da bi se morale tudi druge države, se mi zdi, da se je cel svet šokiral. Čudna situacija je, ampak se mi zdi, da bi morali se vsi potegniti za to državo, tako da pokažemo, da se ne strinjamo. In tudi, a Poljska je v Evropski uniji. No, kako se je to Sam, zgodilo? veš, kaj je problem zaradi tega, ker je pa že spet, to je pa bolj že politično vse skupaj. Ker v bistvu, če tako gledamo, se tudi naša politika ni najboljša, ne? V Sloveniji so tudi ponudili ta zakon, ampak je hvala Bogu No, zavrnila. res, mislim, še dobro. Vsi moramo paziti, kaj Kaj govorimo lahko glede rečemo in teme. kaj ne. Ja. Ja. Ki je ful tanka meja med. Drugo je, da imaš ti svoje mnenje, in drugo je, da že sežeš v Aha, življenje drugih ljudi in obsojaš druge ljudi in spreminjaš življenja drugih ljudi.
Ja, veliko ljudi dejansko zdaj sodeluje v teh protestih in veliko se jih je zdaj tudi iz drugih držav potegano na stran pač teh žensk na Poljskem. Ja, ja. Ti protesti so zelo hudi. Sem gledala te posnetke na internetu in je me ful šokiralo to, da tu se vse dogaja, tukaj ste preomenile, med pandemijo. In ne samo, da so ogroženi vsi ljudje, še tu se dogaja. Se pravi, borijo, dobesedno se vsi borimo za svoje življenje, trenutno oziroma, da ostanemo zdravi in zraven se še morajo boriti za svoje pravice. Ja, res je žalostno. Ja, to je žalostno, da smo že zdaj tako v teh časih, da se še zmer ženske morajo boriti za svoje pravice. Mislim, da bi to zmer ženke napredovali. Namesto da vedno bolj napredujemo glede tega, ki še vedno nimajo ženske enakopravnosti. Iskreno se mi zdi, da je vedno slabš, oziroma odvisno kje. Ja, pač tisti fantje z Poljske so rekli, da imajo občutek, kakor da se vračajo v srednji vek. To je res žalostno. Pač ne vem, kaj se dogaja. V 21. stoletju smo ljudje. Pač, ok, dejmo malo iti naprej. Nove zakone, ne vem, se je. Malo občutek, kakor da se niso še naučili iz preteklosti. Se kadarkoli naučijo. Ja, to tudi. Ja, upam, da se vse pač konča na dober način in da se v bistvu iz te situacije še vsi še bolj naučimo. Če posebej druge države, zdaj te ne bodo ponavljali vse to v drugih državah, kar se dogaja na Poljskem. Ja. In v bistvu, da so še enkrat imele ženske priložnost, seveda tudi s pomočjo moških, ki tudi moški protestirajo, da imamo moč. Ja. Če im rata to, da se zakon pet nazaj vrne, bo še pač še lepša, boljša lekcija v bistvu za cel svet. Da ne smemo biti tiho. No, upajmo na najboljše, ne? Ja. Kaj je, rečemo, pošiljamo ljubezen spread love ženskam na Poljskem. Ja. Tudi, če smo v svojih stanovanjih zaprti svojo pozitivno energijo. Ja. Pošiljamo. Ja, leave love, ko je. Ja. Poslušamo zdaj vabilo organizatorjev programa Mladost na Bori, ki nam bodo povedali vse o akciji Lov na slogan. Program Mladost na Bori išče slogan, vers ali kratko misel. Kaj zdaj, smo spet v bajtah. A ja, se je burjan, mač gzeben, korona. Ma, če nisi prosko znazumi, si stara ali stara med 15 in 21 let in živiš oziroma se šolaš v občini Ajdoščina, potem imamo en izziv zate. Za program Mladost na Buri lahko ustvariš poseben slogan ali kratek zapis, misel ali vers, ki bo nekaj ključnih in dobro izbranih besedah zaobjel bistvo tega posebnega in samo ajdovskega programa. Da boš vedla, o čem je reč, kje se lotit, najprej pobrskaj po spletni strani programa Mladost na Buri. Tam dobiš dobre informacije za nadaljne kreativne besedne prebliske. Tudi kontakti so tam, da nas lahko pokličeš ali nam pišeš za nasvet, če ti ni prav jasno, kaj bi mi od tebe radi. Ko ti rata nares nekaj, karkoli ti misliš, da je dobro, najkasneje pa do konca novembra, začetka decembra, tvoj predlog pošleš na info@namladostnaburi.si ali pa pošli kar SMS na 040-769-676, lahko pa tudi obrneš, na primer, 040-676-676. Zdaj pa se nastavi na možgansko nevihto in lahko kar začneš iskati in obračati besede. In res ne rabiš biti France, Srečko, Mahatma, Aristotel ali Palado. Samo da je zadeva izvirna, drugačna, zanimiva in predvsem tvoja. In za finale, če bo tvoja ideja izbrana, prejmeš res hudi programa Mladost na Buri. In tudi ni nujno, da bo izbrana samo ena dobra. Računamo, da se boste vžgali in pokali od kreative, zato imamo kar nekaj teh kapucerjev na zalogi. Zdaj pa gas. Lov na slogan Mladost na Buri je odprt.
oddajo so pripravili Nika, Tajra, Zara, Felix in Rok. Montaža Samuel. Nasvidenje.